Dobar dan, dobrodošli u novem spletnem pogovoru s komikom, tokrat z nami prav poseben gost, poznate ga iz Skečoholikov, iz A res tega ne veš podcasta, iz malih ekranov, nekateri tudi iz ceste. Danes z nami, Aleš Novak, živa! Čau, lepo zdrav. Ja, to si pa kar razpotegnil. Ne? Nimam, ponovati me ne ustrezajo take dolge najave. Ko, a nimaš fokusa v lajfi, ali ko? Ajde, fokusa nimaš, ker imaš defenderja. Tudumc. Zelo dobro. Ne, tak, če včasih, če kjer ga slišim, ko intervjujejo, pa če ful nekih stvari našteje, pol se mi točno to zdi tako, da tudi človek nima fokusa. Če nekdo reče, in scenarist, režiser, igrale, pa še pet stvari, se mi zdi, da ko zdaj ti delaš, no? Daj mi ti povej, ko delaš. Ok, zdaj, ko ni več tuk Tomiča, ne, kdo si in kaj počneš? Ne, ne, zdaj, bavim se. Ej, lepo te videti, lepo te slišati. Lepo je videti tudi tvojo obrito glavo, ne, si koronski. Ja. Še jaz vam to ja. Frizuro pušam lase, posvetim se njemu kapo gor, ampak ti si pa prav zdaj že, da drugi krok briješ, ne? Ja, v drugi krok, zdaj sem pa že kar, veš, ta marca, ko je bila prvi val, sem rekel, da bom to malo probal, ko sem itak plešal v zadnji delo, pa sem rekel, to bo treba počas rihtati, pa se zdaj kar obdržalo, no, zdaj pa sem še gledam, kje je tista idealna dolžina, veš, tako, da nekaj je čist pobrito, ko če cel pobriješ, pol spet cel neki kar siješ, ne, tako, se nek božji si imaš, tako da tu par milimetrov je pa vredi. E, a si bil, odkar si pobrit že pred kamero, mislim, tako televizija pa to? Pa ja, to s staretom smo delala tale varne na internetu, to, tiste vdajce, ko so na YouTubeu. Drugo pa ne, no. Zdajle bomo naslednji teden, oziroma, ne vem, kje da folk to posluša, za novoletni program bomo na RTV-u, tako da tam bo reflektori se odbijali od glave. Ne, a veš, zakaj to sprašujem? A misliš, da ti pol plešo napudrajo? Hm? Ja, ti, če se preveč to, ti 100% na pudra. Veš, da ne moreš do takle sem biti tak lepo mat, tu vzodi pa tako, da si disko kugla, ne, tako da ti. Ampak odvisno koliko, no, odvisno koliko švicaš, pa odvisno, ne, koliko se svetiš. Nekaj ti, po mojem ti. A ti še imaš pa kaj treme pred kamero, glede na to, da si delal že ful velik stvari zdaj? Odvisno, za kaj me pred kamero postaviš? Za vladnega govorca še ne bi bil, morda, kako? Ne, vladni govorec, to bi bil, no, to bi imel, ker to, veš, koliko, to bi tako prepoznavno zdobo. Zdaj pa poglej, kdo zdaj Jelko to ne pozna, že prej smo ga, zdaj pa tip si je res učvrsti, on bi mogel za neko predstavo narediti pa iti na okrog, ker Jelko ga zdaj rula, ne, vsi Jelko, tako da jaz bi šel takoj za vladnega govorca. Se itak, veš, se vsak dan neka drugega poveš, ljudje te ne jemljajo resno, tako, kar dost podobno, no, kar mi delamo, sam da zdaj ne delamo. Ja, sam hodiče toliko maskusene niste fore, naslednje dva tedna bosta ključna, dej spolj se kak naubitno, ali še ja, v tem cajtip se pa lahko izmisli. Ja, pa se veš kak je, ne, če neko stvar dost dolgo ponavljaš, tudi če ni smešno, pol rata smešno, tako da on zgleda, gre na toto foro, veš, na to, na repeticijo. The best. Ampak pustimo zdaj te naše bukselne, gremo raditi na komedijo, kjer si zelo, zelo vešč plesalic po tem odru, ali kako bi se lahko reklo. Slava prispodoba, ampak dobro, bože. Kar me zanima, najprej Jelšingrad letošnji, kako je bilo? Dej povej malo več folki v tem. Ko to sploh jad za začetek? E, to je stand-up večer, ko ga jaz vsako leto delam v Šmarju, tam pri nas doma, ne. Jelšingrad je pa en dvorec, ko je tako malo zapuščen, ko zdaj čaka na neko obnovo ali pa na nekega novega lastnika in potem jaz naredim tam gor vsako leto stand-up večer od zuni na dvorišču oziroma tam na tranko ob Jelšingrado in lušna zadeva, no, zdaj to že nekaj 10 let odkar, no, od začetka praktično, ko sem se začel stand-upom ukvarjati in je fajn, no, letos je bilo itak vprašanje, če bo, ne, ampak pol je bilo takrat konc junija glih taka situacija, da ni bilo tak sporno, pa itak smo imeli te, veš, razdaljo, pa vse, tak smo se držali, tako bilo treba in je bilo lušno, no. Letos je pa itak Toš zmagoval na stand-up odru, ker če kdo v pol leta naredi novo uro, je to Toš, ne? Oja, in ne samo uro, koliko časa je naredil pri vas?
Ja, ne, bil cel večer, uro pa pol, nekaj takega. Jaz sem na začetku naredil neko vod, pa ena, dva kolega iz Šmarja, ko imate za eno tako spletno stran oziroma na Facebooku, gor skupino Šmarski Argo in se tudi dialekt mal tam se preigrava, pa sta ona dva šamela, njih 5 minut, pa jaz enih 15, ostalo pa toš, no. Bilo pa vse skup slabe 2 ure, tako da, ja, uro pa pol, pa se veš, dedo ne zmeka, ne. A on, ko se ja. Laufa, je to. Stari, je ku mašina, ne, ku mašina in trga gre posod. Sva glih pri mašinih, to me res zanimalo, ne, Defenderja imaš Land Roverja 110, ne 90, ne 90. Ja, 110, ja. Povej mi, kaj je v tem avtu, no, kako si se z njim srečal, spoznal? Pa to je, 5 let nazaj smo s kolegi šli na en amaterski rally iz, ko štartaš Budimpešti, pa se končala dol v Afriki, ne, v Bamaku, v našem primeru, tam glavno mesto Malija. In smo takrat šli z Defenderi, kolegi imajo tudi terence, pa mi je bilo ta skos neka želja, skos malo po avto neto gledal, da bi ga kjeda kupil, pol je pa lani, ali kjeda, ja, lani, ja, je bila neka prilika za enega tak, pa sem rekel, daj, kar kupil, no. in sem šel, ampak vse mi je bilo tako smešno, ko sem se pelal že domov, mi je bilo tako že stari kosi, pa to kupil, to je traktor, ne, mislim, to ni, veš, to ni zdaj malo skočim po nakupih, ne, ampak to je tako, da je imel Tomu Vinkoviča v malo drugačni obliki. Ja, zelo lepa stvar pri teh Defenderih, jaz sem, tudi imam enega kolega, kakor je lastnik, ne, in seveda pol je treba po teh vlakah, seveda legalno se vas, neč kaj ja, pretirano. Ja, itak, ja. Ampak so zelo znan ti Britanci po Ari, a je bil tvoj kaj Arijal? Ja, vse še je. Vse malo je plan, veš, da bi ga malo obnovil, oziroma, veš, razstavil, pa po kosih malo dal obnoviti, pa to. Tak da, ja, zadnje vrate so tam pri zadnjih vratah je tam prak, je tudi bolj bogi. Vzadi zadnja šoštanga je res orang, ti se treba zamejati. V glavnem, cel je tak malo, no. Ni v najboljšem stanju, sam ni pa tudi slab, no. Mašina pa to je vredi. To je super, ne? Če bi bil vsaj volan na sredin, ne? Ja, ne, placa pa ni izgleda, veš, tak velika krava, ne, sem, ko se not sedeš, pa jaz, ko nisem nek velik človek, res smo že tak, nimaš placa na vsako stran, tak vrate zapreš, veš, vrate so take, kot da bi bil spopn deka, tak mal je hecen, no, placa je po eni strani ful, po drugi strani ga pa ni, vzadi ima ful placa, ampak vrate ima pa tak v diagonalu dober meter, veš, tak, da ko spraviš, ko si dober meter, no, spet ne moreš vse živo pelat, ne, tak da zgleda opasen, pa tak zanimiv je, no, to malo ga moraš imeti rad, da greš kak tak avto kupiti, no, tak da, ne, v tem smislu. Ja, no, bomo delali nobenih primer s ljubeznijo, ker tvoja draga, vem, da zvesto posluša vse tvoje nastope. Ponavadi, ja, vse, mislim, na nastope ne hodi, ampak to, na netu, podcast pa to bo posluša, ne. Tako da verjetno bo tudi to enkrat poslušal, ne vem, ali pa ne, to bo. Glih prej se šel gledati, najim prejšnji pogovor je gledal 2600 ljudi, kar je 722 ur, ne. Aha, ok. To je nekaj, ne? Ah, to ni nič v primeravi s tem, kar si ti imamo z nule na milijon na svojem kanalu in še pol Aleš Novak, kar si začel delati videe zabavne, med drugimi si šteoriš in tako, ampak to sva se že nazadnje pogovarjala. Ja. Stari, ti se bližaš bliz milijona ogledov si z tvojih videov, a si se kdaj mislil, da boš do milijona pršel, z nule na milijon? A ja, to pa nisem zdaj že dal gledal, vse skupih je koga, prot milijono gre, ali kak? Ja, 4000 tih še fali, kar je za tebe en dober vikend, ne? Daj, pa ne, folk, pejte na kanal Aleš Novak na YouTube, da je tete 4000 dobimo. Ja, pa evo, z nule na milijon. I pol je ratalo. Mislim, mi bo, ali ko? To je vredi. Ja, do novega leta bom dal link od spodaj, tako da kliknite v opis tisti, ki ste na YouTube. Zdaj pa še eno stvar sem začel delati in te pogovore devam na podcaste, ne? Na Apple še nisem, ne, ker mi jih enkor še ni aprovo, nimam pojma, ko delam, ampak te pogovore delam arhiv gor, pa ta nove zdaj, ne. Tako da bomo tudi na podcastih in smo glih pre podcastih, ne, kak smooth transition za popizdit, a res super, tega ne veš? A res tega ne veš? Ja, to pa delam staretom, zdaj le kak dolgo, dobro leto. Jaz zdaj že imam enih
45, nekih 46 se mi zdi, da smo jih zdaj že naredila. Prvo smo delali na 2 tedna, zdaj delamo na teden, odkar je korona. Smo rekla se, ne, če imamo kaj, imamo pa cajt. In ja, jih delamo zdaj. Ja, tak, fajn, lušno, no, je kar hitro minilo, no, se ne bi mislilo, veš, ko enkrat not padeš itak, pa sploh, ko imamo gosta, veš, ko z enim gostom naredimo 3 podcaste, spet ni toliko dela, ne, tak da, po pa neka montaže in je to to. Ja, super, ja, fajn, fajn, tudi fajni odzivi, tak da, cool. Je, ne, pa res dobre goste imata, to se vam kaj sami javijo, so to vaši kolegi iz preteklosti, ste sodelovali skupaj, ali jih rečete, o, te, taj pa zanimiv, ali pa zanimiva, demo. To bolj, ne, tak, da rečeš, to pa zna biti zanimivo, ali pa, ja, pa kolegi, vse to se malo podvaja, ne, tak, da, ja, malo tuhtamo, vsak da kak predlog, ne, zdaj na zadnje, zdaj imamo trenutno dom na Valič, ako tak super, mislim, ne, logična izbira, tudi ko je Sašo tom talenta vodita. Prejšnji smo imela Flisarja, tot je bil res top gost, mislim, ta človek je res, res zabavn že s samim govorom, veš, no, mislim, res, te podcaste s Flisarjem se res plača poslušati, tak, če jih druge ne, pa mogoče te, tak da, ja, hiter se naberajo, no, pa hiter se to posname, pa tak da ni, fajn, se mi dopade, no. Čaki, pa une je bila še iz radija, enak sem seveda zdaj pozabil, kukar je bila Čeberko. Ja, BCS-ko, ne Čeberko. A BCS-ko, ja, what the fuck, ja, Čeberko. Anja Ramšak. Ramšak. Ja, ona pa se, pa Jana Morel je tudi bila, tudi z Radija 1, obedve smo že imela. Obedve smo bile super, ja. Da poznam teh punc, poslušam radio študent, jebi ga se, veš, to. Ja. Ja, kako pa teme, recimo, ne, to me je zmer zanimalo, kako preverjate teme, ali ben ne gre googlati, ali kako je to, ali ste tukaj zaupljiv, ali zvejete na kraj dogodka, kako? Ne, pa te teme, mislim, a te gesla misliš, ko jih si zmislil? Ja. Ja, to, pač eden neka veje, ne, malo pobrskaš, veš, ko si misliš, da drugi ne bi vedeli, vprašaš, če ona dva vesta, če rečeta ne, gremo v debato, ne, se, nimamo se pa za nek strašno, veš, strokovn podcast, da bi zdaj rekel, ja, to pa, veš, to nas lahko citiraš, ne, ampak to je tak, veš, da je neko vodilo, ne, da se neka noga naučiš poleg nekega probamo zabavnega pogovora, ne, tak da to je bolj mišljeno, ne, da je še neki vsebine poleg zabavnosti, no, tak je plan. Ja, zelo dobro ga izpolnjujete, jaz se zelo zabavam. Recimo Femiči, ne, ko delata Bergant pa Papič, itak ja. To folk vse spremlja, ne. Ja. Tist so dobro bili tako za eno šetno, recimo, vi ste pa glih za oštracuno, a veš, ki je ono 10 minut, cek skočiš pa greš, ne. Ja, se to, ne, do 20 minut jih delam, a tam okoli 20 minut so dolgi, in ja, je glih tak, da ni, ne, da ni predolgo, da nekaj, veš, neka vožnja na šiht ali pa kaj taga, se folk reče, da je glih tak, skor WC format je, no, veš, skor, mal daljši, no. Za dva kroga, recimo. Za dva kroga, če te šraufle, če te malo zašraufle, je najin podcast idealen, res. Da bi, stari. Vas vidiš, sem že za farbo, vas rdeč, star. Jaz smo rdeč, ne, hej, tam se. Podcast poslušat. Da mi še to povej. Se pravi, tukaj delaš recimo s Staretom, ne? Pripravljaš zdaj pa tudi en kviz s Kuzmanom, ne? Ja. Za kaj se gre pa pri tem kvizu leta? Ja, tu pa, veš ko, se veš, kak letošnji nastopi so milo rečeno zanimivi, ne? In stand-up, kot, veš, kot tak, ko je na odro, ne, tak prek interneta, se pali, ne, se je vredi, samo je pa kar težko izvedeti, imaš zdaj neka tako zdaj, veš, tako, da bi zdaj kar sam se govoril v kamero in tu zdaj probaš, pa si predstavljaš, da se ljudje na drugi strani smejijo, je malo težje, ne, se da, ampak potem smo pa iskala neki, da bi pripravila neki, kar je malo bolj kak, ne, internetno prebavljivo, ne, pa smo se spomnili na kviz, ne, to se pa da, pa delamo to preko Zooma, pa smo za eno firmo to naredila, potem smo pa rekla, dajmo še malo ponuditi in smo dala, zdaj se pa že kar nekih nabralo. Tak da ja, so take kategorije, ljudje na drugi strani so v ekipah, vsaka ekipa ima enega kapetana, ko potem predstavlja ekipo, pa imamo različne kategorije, neke izzive, neke naloge, pa tak, neka taka zabavna zadeva.
meni je kar lušno. No? Veš, tak ena ura, uro pa pol, takoj mine. Ne? Ni zato tak, da bi... Ne? Ker so ljudje tudi malo not vpeti, ne? Vse v kviz pa... Redi je, fajn, fajn. Meni se kar, mi kar dopade. No? Pa smo dala neko reklamo ven, pa se jih je nekaj našlo. To je zelo dobra novica, to je zelo dobra novica. Pa tudi popraševanje za testiranje ste dala takrat enkrat okrog Miklavža. Kako se pa toke vneslo? Ja, to veš, prvo smo naredila tak s kolegi, pa s bližnjimi, ne. Tist itak veš, ne, da se folk pol med sabo zajebava, ker se pozna. Pol smo pa rekla neko testno publiko narediti, ko pa se mogoče ne poznamo med sabo. In je tudi fajn izpadlo. Ne. Smo dobila neko testno grupo in smo jih razdelili skupine in so tudi folk, ko se med sabo ni poznal, se pol kar mogo. Ne. Ko so bili tak skupine, so ratali, ne, ko tam v Zoomu jih pol damo tak, veš, ko daš vprašanje, pol daš recimo minutu cajta, pa grejo v breakout roome, ne, grejo, veš, vsak svoj sobo jih pošta, tako da se oni med sabo malo pomenijo. In so to bili tak eni, ko se med sabo niso poznali in je tudi čist vredo delovalo, ne, ne, malo zanimalo. Tako da, ja, vredo, super. To je zelo dobra ideja, v bistvu delate za firme lahko team buildinge pol prek tega tudi, ne? A ja, se tak malo je tudi v tej smeri, da se folk malo med sabo poveže, pa tak, se pravim, nek internet format smo iskala, ko, ne, se ni, mislim, ni to za neka noviteta, se kvizi so že od skos, ne, sam pač smo naredila nekega tak na temo 2020, pa tudi, ja, če za kako družbo lahko kakas vprašanje tudi malo spremeniš, veš, kako nalogo obrneš v njihovo smer, tak da se da to malo prilagajati, tudi dožina se da ful prilagajati. V redu je, ne, tak veliko lažje ga speleš, ne, da malo komuniciraš z drugimi, ne, da ne govoriš kar nekam prazno. Veš, ko pri stand-upu se veš, ne, ful dost se meniš z ljudmi, ne, se odzivaš na to, kak se oni imajo, pa tak. Tak da, tu je pa pol ena taka zadeva. To je zelo lepo. In tudi z desetko delamo kviz, jaz mislim, dobrodošel, če boš jemo gledaj čas, da se pridružiš. Ja. A bi prišel? Ja, veš, da je, zakaj pa ne. Kako imate vi? Vi imate med sabo kviz, ne, ali kak? Ja, mi imamo v bistvu na pol roast format, na pol kviz, mal smo na vdiha dobili iz Britanije, recimo, pa to je to, mal se zajbavamo, da hitrej čas mine, pa da imajo ljudje kaj za pogledati, pa za kako stvar komentirati, je sploh super. Ko smo gledali pri komentarjih, a imate vi na teh podcastih, ko jih delate s Taretom, tudi komentarje vklopljene, da ljudje, ki komentirajo spodaj, ne vem, kako živijo te podcasti. No. Ja, tam v Apple Podcast, ne, so tam neki reviewi, pa folk lahko oceni, tako da tam se je že kar nekaj komentarjo nabralo, pa tak, večini so pozitivni, kar je super. Pa ja, drugače pa tudi na objavah gor na Facebooku, ne, se neka najde. So pozitivne objave, no, mislim komentarji. Nismo jih skenslala komentarje ali pa kaj se zakapa, ne. Se fajn, da kjer kaj pove. Se tu pa tam se tudi najde kaj koristnega, ne. Ja, to je super, to je super. In smo bila glih pri tem vašemu kvizu leta, lahko razkrijemo, ne, da Slovenec in pol nista bila sam ti in Perica Jerković, ne, ampak je bil režiser Uroš Kuzman in zdaj sodelujete z Urošem, ne? Ja. Uroš je bil tam režiser pa soscenarist. Tu pa zdaj to delamo. Ja, se z Urošom se Mija poznama že ven iz delavnic. Mija smo skupaj začela stand-upom. Smo bila pri Tino pa pri Težkemu, ne, na teh delavnicah 2010, evo, zdaj glih 10 let smo od začetka in smo tam se že spoznala, ne, tako da z Urošom se res poznama že dolgo. Ja, pa fajn je delati z njim ne, smo kolegi, to je itak najboljše, če lahko je taga združiš, veš, da delaš neki, pa da si še friend, to je top. Ja. Smo glih pri friendih, ni ga bilo pa zraven, si jemo pa še eno ekipo in sicer, ki si delal zelo znane skečoholike. Ja. Čakaj, ne, vprašanje, recimo, a tam... A Celca še kaj vidiš? Celc je zginil, ne? Piše za Godlarja, ampak to je to zdaj. Ne? Ali ga ti še kaj slišiš, vidiš, ker Berganta pa Stareta itak na odrih, ne, srečuješ? Ja, jer ne, malo nehal nastopati, ampak ja, piše za Godlarja, vse slišma, ja, vsake toliko ga malo pokličem. Pa ja, ko se tudi ven z Ljubljane preselijo, vse veš, pol se ne videvaš toliko, ne? Ampak ja, z Jernejem tudi se še večkrat slišmo. No? Ampak tak, se veš, hitro mine kak mesec preko, ne, pol kjer ga pokliče, tako da,
Ja, ja. Jer naj pa tudi pripravlja neko zadevo, sam tis pa bo mogel bolj sam povedati. Ja, to je zelo lepo. Dostar bo že sam povedal in ga bom tako povabil, ja, tudi na tale spletni intervju, pogovor, kar kol bo. A imaš kako zanimivo prigodo, recimo, zadeliti iz časa skečoholiku? Pah. Kako za odr je. Mm. Pa ja, pa se, mislim, mogo malo poštudirati. Se je bilo veliko. A je kdo kdaj zamudil na snemanje, recimo, da je pozabil? Ne. Ali pa kje tazga? Nikoli ne beden zamudil minute. Ti povem, nikoli, da bi eden... Pa ne, itak, da sta stare, pa Gašper imata to v DNK-ju, po mojem, zamujene, tak da ja, itak je bilo tega veliko. Pa se veš, mislim, pa snemane nasploh so taka, se ne more zdaj, vsake kdaj zamudo, ne, eni več, eni manj, ampak snemanja pa to so vedno, to je vedno stres, ne, to ni zdaj tak, veš, tako, aha, grem v pisarno od 9 do 3, to je, pa to se pozabi, pa ono greš neka na teren, pa se zavleče snemanje, pa tak. To je vedno malo rock'n'roll, ne, tak da se najde pol kaka prigoda. Sem zelje, da bi se pa zelje spomnil, pa ja, marsi kaj je bilo, ne vem. No, recimo, ne, znani ste potem, mislim, znani, prve dve sezoni ste posneli sami, se pravi, slika, zvok, obdelava, vse je bila produkcija te ekipe, ja. Ne? To, ja. Ali, što, to je kar nenavadno, ne? Pa dan danes niti ni, vse veš, kak so te kamere, pa to, vse vidiš, da vsi probamo nekaj snemati, pa vsak, ko ima 5 minut sajta, je že nekaj režiser, ne? Tak da smo mi tudi tak začeli, ne? Se, sploh pa, veš, če dobiš nek budžet, si moraš marsikaj sam narediti, ne? Se veš, pri nas je tak, ne, več ko je denarja, več lahko ti narediš, mislim, lahko outsourcaš, ne, lahko pokličeš nek folk, ko neka bolj obvlada, ne, ampak na začetku tega ni bilo, pa smo se mogli marsikaj sami lotiti, ne, tak da greš, kupiš kamere, vse, na YouTube moš vse, vse, veš, če se hočeš kaj naučiti, se boš, ne, na začetku pač je bolj švoh, ampak karkoli delaš je na začetku malo bolj švoh, vse, ne moreš mimo tega, ne moreš ti mimo, da, veš, da boš kar na začetki dober, vse, ne bedni ni. Ne, imaš neko delo vložiti, pa neko rutino, neka, veš, vsaki dan malo, ne, vsaki dan malo dodaš, pa pol časen cajt pa že kar nekaj izgleda, ne. Se marsi, kaj ko gledaš nazaj, je tak, veš, tak, se nisi zdaj glih, ne, ponosen na vse, sam moraš čisto iti, ne, imaš kaj. Ja, in ste se tudi veliko lahko naučili iz tega, ampak ta oddaja na začetku živela samo na Vojotu. Kasneje se pa preselila celo na Pop TV in kanal A, ne? Ja, no, na Pop TV men, da ne, na A kanalu je pa še danes je, kje da vidiš, še danes mi ki reče, ej, ko to še kar snemate? Ne, stari, to smo nehali, veš, kje da že, ne? Ampak, ja, kar neka ponavljajo, tak malo smo tak program ratali, veš, ko nucajo, pa kar vržajo not, ne? Imamo tak v pogodbi napisano, da lahko oni to vrtijo, koliko oni čejo, ne? In seveda za stol. Ja, mislim, so že plačali, ja, tak da ni dodatnih, ono, ja, ni to Amerika, veš, ko Seinfeld če zdaj vleče nek denar od nanizanke, ne, ko je 20 let ženi, ne. O ja. A ste morda zaradi tega, ker ste seveda ta produkt tukaj dobro naredili, dobili tudi kake nasledne ponudbe? Ja, se to iz skečoholiko pa je marsikaj ratalo. Zdaj, da bi rekel tak direkt ven, ampak ne, sem to je, se veš, to je en korak naprej, ne, nekdo te vidi tam, nekdo te tam spozna, nekdo, veš, njemu tam padeš v oči, tako da to je, se veš, če delaš se nekje, karkoli, ne, se mora nekje poznat, ne, in skečoholiki bi si pa bi kar upotrditi, no, da je kar za vse nas naredilo kar lepo neko prepoznavnost. Ljudje kar dost poznajo skečoholike. No, tudi zaradi tega, ker jih na kanalu ogromno vrtijo. Tako da smo si najdeli nek plac. Ne? Pa tudi teh skečev, ko je na YouTube milijarda, veš, mislim milijarda, vsake vdaje eden, je to pol naredi svoje. Ne? Se ti ogledi skozi nabirajo. Ne? In to se pol nekje pozna. Tako da, ja, veš da, sem težko zdaj rečeš, prav zaradi skečoholikov smo dobili to, ne, ampak če ne druga, ti ljudi spoznaš, ne, ti ljudi poznaš tam pol v ali na Pop TV-u, na Vojoto, na bilo kje drugi, pa ne, zdaj veliko lažje nekaj delaš, pa dvigneš telefon, pa rečeš ti, ali bi tebe to zanimalo, ali bi mi to naredili, ali, a veš, tak da, to je to, ne, vse, ni nič to drugače, kot kjera druga branža, ne, vse,
Če nek športnik, ne, več ko trenira, več zna, več boljši je, več ljudi pozna, prej ga bo eden, ne vem, nek drug klub poklical. Vse posod podobno, ne, vse posod so neke sporednice. Če nekaj prčkaš, ja. Bo nekaj poznalo. Ja, ja. Ampak če, recimo, če si dober mojster, ne, obrtnik te vedno pa več ljudi kliče, ampak kličejo te tudi zaradi iste storitve. In, a so vam kdaj ponudili, da bi nadaljevali s kečoholike morda? Pa ne, takrat v tistem cajtu je bilo to, no, smo bili vsi nekak, kak bi rekel... Ste zaključili celoto. Tako, ne, je bilo tak, veš, nam je tudi, veš, ti malo energije svali, pa idej, pa vsega, oni pa tudi niso pol neka rekli za neko nadaljevanje, zdaj pa zankrat je to, vse zdaj sam se šele par let, veš, odkar je minilo. Po mojem je to zna za biti zanimivo, veš, če narediš to, veš, čez 10 let ali pa kaj taga, ne vem. Mogoče bomo, mogoče ne, te ne moreš vejati, ne. Čisto odvisno od situacije, od ponudbe, od ko bomo mi delali, koliko bo kjer me odtajta, čist, ne. Tako da nikoli ne reči nikoli, ampak ne vem, bomo videli. Ja, vmes, ne, si delal pa še za drugo televizijsko hišo zdaj, ne? Za kaj dogaja? Ja, za RTV. Ja. Se. Ja, za kaj dogaja? Letos sem pisal tako, še imel zadnjo sezono Jonas, no, preko so prevetrili ekipo, sem bil zraven, tako da, ja, tudi fajn lušna izkušnja. Pač, writing job, ne? Čist, pač, vsak teden je treba dostaviti, moraš toliko pa toliko napisati, nekaj dobro, nekaj slabo. To je to. Ja, le, tukaj teb samo umevno, ne, ampak s kolegom Bohincem, ne, z Rokom, koliko sta bila pisca, ja. Bračič, ne, Igor, a ste se pol dobivali enkrat na teden, a si to sam pisal, a ste skupaj pisali, ali ste bili v pisarni. A veš, kako zgleda ta proces pisanja pol sploh, recimo, čez en teden je treba dostaviti podajo, kaj se zgodi? Ja, veš, kak je bilo? Na začetku smo se, mi trije, jaz pa Bohinc, smo bila zadolžena, da naredimo program oziroma scenarij za to, kar Jonas govori v oddaji, ne? Se pravi, kaj bo on povedal. A potem smo se z Jonasom na začetku, ko še ni bilo tega COVID-a, ne, smo se dobivali v živo, parkrat na teden, pol smo pa to delali tak prek Skype-a, prek Zooma, ne? Mislim, in veš, kak je to zgledalo? Ponedeljek, začneš nabirati material, v torek, v ponedeljek večer se malo slišiš, smo se slišali z Bohincem, z Jonasom, pol v torek že more biti še več materiala, pol v torek večer je že neka taka večja selekcija, sredo večer, mislim, potem sredo še dodajaš, pa tisto, kar je že, kar smo rekli, da je dobro, piliš, malo obračaš, tako da v sredo večer že mora biti bolj ko ne to. V četrtek, če se še kaj taga naredi, v četrtek večer mora biti končni scenarij, ker v petek se je oddaja snemala. Tako da, to je to. Ne? To delaš tak, ponedeljek tak malo bolj, ni tak hudo. Torek, sreda, četrtek je pa tak, v bistvu, ker en delovnik, ne, bi lahko rekel, da ti to vzame. Enkrat več, enkrat manj. To je to. Pol pa v petek še pa na snemanje. Enkrat greš zraven tak, da malo vidiš, kako bo to šlo, ne? Da pol smo mogli tudi tako, veš, ko ni bilo več publike not, pa smo nek smeh podlagali, ne? Tisti pač audio smeh si mogel biti zraven, da si Tonco govoril, kdaj ne ta smeh spusti, ne? Ko si ti vedel joke, tak da tak nekaj 3-4 dni na teden, ne? Pol pa v petek, popovdne, sobota, nedelja je fraj, v ponedeljek pa pol spet. Ne se, če bi skozi vsaki dan jih nekaj tate džovke okolo obrača, veš, se ti tudi se malo nasitiš. Ne? Ko je fertik sezone, si tudi pol vesel, da je malo fraj. Ne moreš to, mislim, lahko, samo je teže. Ne? Pa se, sploh pa zdaj, ko je bil COVID, veš, ko samo COVID. Zdaj, ko jeseni, ko ne pišemo z Bohincom, veš, vse bi bilo fajn pisati, samo hkrati pa tudi ni nič narobe, da ne pišeš, ne? Da malo imaš, bi rekel, pauze, ne? Ker malo je naporno, no? Ni čist tak na easy, ne? Moraš se vseeno nekaj spavnati, ne? Sploh, če je ena tema, eno je nisto skos. Ja, in tukaj log gledalci se zavedajo, koliko je težko, če so kdaj probali se spavniti ene same šale. Kaj šele, da jih narediš za pol ure, ne? Ali več, ja. Ker pa moš rezati, ne? Ja. Ja, se napisati jih moraš več, tak da jih potem manj gre not.
se veš, kvantiteta roti kvaliteto. To je to, ne? Ja, ja. Štancanje je, ne? Se ni... To je bolj šiht, ne? Veš, ko ti pišeš za sebe stand-up, ne? Nimaš toliko omejitve, ne? Zdaj moram pa do takrat pa takrat, ne? Mislim, je bolj tak, greš na nek open mic, pa koliko si pripravil, ni, ne ben ti ne reče, ja, moraš imeti 20 minut novega. Ne, enkrat imaš 3 minute, enkrat imaš 5, enkrat imaš 10, ne? Tam pa moraš na tedenski bazi, tam je bolj rutina, tam je bolj, moraš biti pridn, no? Tam moraš biti bolj, aha, se zbuditi, kafe, pisati, južna, pisanje, a veš, tak, ne? Ja, moraš imeti kar ljedrzic, ne, in ti si bil kar pridn, ne, ne smemo pozabiti, ne, kemik ali kemijski tehnolog, ali kako se temu uradno reče. O, ja, kemijski inženir, kemijski tehnolog, isti šmorn. Ma, dobro, z reaktori se ukvarjate, če probam. zelo malo, ampak sliši se pa tak, ja. Ja, tudi z reaktori, ja, ampak jaz že dolgo ne, no. Ne, seveda, ti si pa šel na boljše, pametnejše stvari, da početi, ker, mislim, imaš talent, stari, imaš talent, si dober, kaj čmo. Ampak vprašanje, ki smo bila glih prvodaj, a se ti je zaradi tega pisanja lastnega materiala kaj zagablo, ali si rekel, če pa za druge pisem, pa še za sebe naredil, ne? Ja, takrat, ko pišeš za druge, sigurno za sebe manj napišeš, ne? Ker se ti ne ljubi še pol, ne? Pa si to, ok, v redu, dajmo to odat, pa gremo dalje. Ne, se ni, se ti. Ti rabiš samo vmes pauze. Veš, in na dnevni bazi, in na tedenski bazi, in na letni fazi. Ne? Veš, tak, in ti moraš imeti, ne moreš ti to zdaj terati, ker vsak dan 10 let. Ne? Ne moreš. Ti moraš, pač, že na tedenski bazi, veš, teden ni sestavljen ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek, sobota, nedelja. Veš, vikend ni za brez veze. Ne? To je nek sistem, ko nekak deluje. Ne? Da ti delaš, pumaš pa kak dan dva pauze. Pol isto dopust po leti, po zimi, to tudi ni brez veze. Ne? Ko tudi to, da vsak teden nekaj lepo delaš, ne? In tudi moraš potem imeti malo fraj, da si sam pač, ne? Pri kreativi je tak. Pa tudi pri bilo kjerem drugem šihtu sed, moraš malo se odpočiti od dela, od rutine, od sodelavcev, ne? Karkoli. Ne? To tak gre. Ne? To prej, ko spremeš, pol, ko si starejši, no, veš, tak, ko si najstnik, pa študent, itak, če živiš po nekem drugem, ampak pol, ko pa imaš enkrat nek šihta, pa se neki profesionalno z nečim ukvarjaš, je pa to nek sistem, ko deluje, ne, da ne pregoriš, da se te ne zagabi vse, ne, da lahko delaš, ne. Pa takrat, ko si pisal za Jonasa, sta imela Sperico še kar predstave leto in pol, ne, se pravi, nis bil čist fred, da bi rekel, ok, šiht odklukam, pa čau, ne. Ja, samo takrat se je glih COVID naredil, tako da tam konc februarja, začetek marca smo še imeli neki predstav, pa ne več, ne? Pa je bila karantena in takrat je bilo sam pisanje potem. Če ne, bi bilo še bolj naporno, ja, ampak se veš, če veš, kdaj se to obdobje konča, je pol lažje zdržati. Če pa nekdo rekel, to že v nedogled delo, se ti bi zmešalo. Ne, če pa rečeš, ja. Ok, zelo bo par mesecev tak, da bojo predstave in pisanje, ok, v redu, dajmo zdržati, pa pol polet dopust, ne, pa si vzemaš kak mesec bolj na off. Ne. Ampak na srečo, mislim na srečo, na nesrečo in srečo, kaj pa sem kak, ne, se pol to zgodilo in smo pol imeli sam pisanje. To pa pol ni tak težko. Ne. Pa jutro se zbudiš, napišeš. Ne. Večer greš spat, ne greš na predstavo. Ja, ja. Tukaj recimo še ena zanimiva stvar je, da recimo šovi, ko gledamo tuji, ni, ne, jih ne bom zdaj našteval, ampak te Oliveri pa vse tako so podobni formati, ne? Ja. Je soba piscu je to 10 ljudi recimo, ne? Tukaj ste pa bistvi vedva pa še bračički svoje delo, ne? Trije ste bili. Tako da, ja, ne? Ja. Čeprav Bračič je imel svoje delo, ne? On je imel malo teraso pa prispevke, ne? Bil bolj zadolžen za to. Mi trije z Jonasom smo bili pa za to, kar Jonas pove, ne? Tako da, ja, ne, to je drugače, to je čist druga scena, ne, Amerika, tam imaš par deset piscov za eno tako vdajo, imaš enega, ko ti research dela, ne, ko ti recimo za tako, veš, parodijo oziroma za tako vrste vdajo, ne, imaš prvo enega, ko ti research naredi, potem, ne, komiki pišejo na podlagi tega researcha, ne, tako da se še s tem ne ukvarjajo, tam imaš ta raziskovalne novinare, ko to delajo, ne, pri nas je pa to drugače, ne, pač,
manj ljudi, manj gledanosti, manj denarja in posledično manj ljudi, ko mora to narediti. Vse je logično, ne? Ampak to se veš, to ljudje ne vidijo, ne? To si mislijo, a ono je boljše, ono v Ameriki, ti si dobro, tak bi mogli narediti. Ja, so neke razlike, ne? Tako da ne moreš to zdaj kar v isti koš metati, ne? Ja, ja, še dobro, da vam ni bilo treba tukaj še posneto daje, ne? Ja, ja, da, ja, da bi še to delali, tis bi še bilo, tis bilo zanimivo, ne? Ne, sve že to je super, ne, če delaš recimo za neko televizijsko hišo, ne, imaš, da ni treba še to skrbeti, ko pri Skečoholiku smo bili pa res vse, ne, je bilo treba napisati, je bilo treba posneti, je bilo treba zmontirati, je bilo treba organizirati snemanje, je bilo treba, až vse, ne, tako da je bilo res tega ogromno, ne. Tu, ampak hkrati pa dobra prilika za naučiti se vse stvari, ne? Tako, ja, tako, ja, imaš pa tak res nek tak šnel kurs vsega, ne. Pa tudi neko širino ti da, ne? Če ti sam snemaš, ne, pa veš, kak je budžet, ti ne boš pol šel pisati scenarija, ki je nerealen za naš. Ne? Boš ti šel nek skeč delati, pa bo, to je včasih, veš, ko ti kjer na novo prinese kak scenarij, kak komik, ko se rečeš, daj, če imate kako idejo, prineste, pa reče, veš, tak, so navijači, ne? Navijaška skupina gor na Stožicah, ne? In je tam tavžnit ljudi, ne? Tak, kje boš ti zdaj posnel tavžnit ljudi, ne? Veš, tak ne bo šlo, ne? Tak da, in če ti to veš, kot, pa da si na tej strani, ko delaš to, pa organiziraš vse, pa veš, ko je sploh možno, pol ne boš niti šel tega scenarija delati, boš sam rekel, to bi bila pa dobra fora, pa greš naprej. Ne boš ti šel tega delati, logično, da ne boš, kje, če veš, da ne boš, kje boš zdaj, ko boš dal 20 jurjev za tot skeč, ne? Veš, tak ne gre, ne? Ja, ja, ja. Sva glih pri teh recimo nerealnih pričakovanjih, ne? A ja. Si se od mojstra Bračiča kake stvari recimo naučil, ki se jo zdaj prav spolneš na brzino, ne? Pa ne, ne bi rekel, da sem se kaj naučil od njega, ko nismo toliko, se pravi, mi vsak svoj del smo imeli. Ne, mi je pa fascinantno, kak delajo to malo teraso, ko pa recimo jaz, veš, ni šanse, da jo spravim skup, ker, veš, ta muzika pa komedija skup, to je pa spet, ne, tak neka druga scena, vse podobno, vse je, mislim, sto neke vzporednice, ampak mi je tis fascinantno, kak to naredita, pa Artač mi je care, mislim, veš, te imitacije, to je noro. Da bi pa zdaj rekel v komičnem smislu, da sem se od Bračiča, kaj, tis pa niti ne, vse, veš, vsak proba nek svoj stil, ne, oziroma imaš nek svoj slog, in probaš narediti nek svoj slog v stand-upu in v pisanju, ne, tak da vse, ti lahko kaj kako idejo prebije, pa to, sam da je pa zdaj rekel, ne, vse, tudi nismo tak, veš, tak kratek cajt že tu, ne, vse, če se 10 let ukvarja s komedijo spet, ne, na začetku so bi bilo to boljše, ne, zdaj pa niti ne rabiš nekih takih, vse, sam vidiš, kje si švoh, pa ko moreš zboljšati, potrenirati, pa tak, ne. To je dobro, to je dobro. Pa itak ste se srečevali že na roastih, ne, za katere si pisal in nastopil tudi, ne? Ne, roast nis bil sam pri Kuzmanu zraven, tu, ko sem nastopal tudi, pa sem potem, tam si tudi itak svoj material napišeš, pa Renati, ko je not nastopala, Datzinger, sem tudi malo pomagal pri tekstu. Ne, prej pri onih roastih pa jaz nisem bil zraven, ko jih je imel Lado, pa. Aha. A sem mislil, da si bil ti en izmed piscev, tudi ko vrem, da komiki so bili angažirani za pisanje in ti si bil tudi že kar dober komik. Ja, ne, set, ne, takrat so bila, koliko vem, Celec, pa Kuzman, pa ne vem, kdo še je, ne, Karas je itak bil, mislim, da tam ta glavn, ne, jaz pa ne, takrat jaz nisem bil zraven. A, sem mislil. Ja. Se pravi, to, da odkriješ svoj slog, kdo si, to je zelo pomembno pri komediji, ne, da si tudi v bistvu iskren pol, ne? Koliko časa si ti recimo rabil, ja, da si se najdel, kdo si ti sprav zares kot persona na odru? Pa se nisi, se to se skozi išeš, ne? Se to se ne boš nikoli našel čist, ne? Veš, to so obdobja. Na začetku itak probaš neki poštudirati, kako boš tehnično to zvozil, pa da ne boš vmrl na odru, te to bolj skrbi, pol čez nacaj te bolj skrbi, ko boš povedal, ne, pa kak bo to zvenelo, pol se pa počasi nek tvoj glas ven prije, se ne morem zdaj reči, da aha, jaz imam pa nek ful prepoznaven slog, pač, ne vem, probaš biti iskren, no, probaš
študirati, povedati nekaj, kar dejansko misliš, ali pa mal potenciraš, seveda, ampak neka svojega iščeš. Ne? To je, ne vem, ne bi rekel, da imam nek svoj stil, ne? Pa razvijaš. Jaz pomujem, da se to ne bo nikoli čist do konca razvilo. Ne? Se to vedno malo, veš, malo uvinkaš, zdaj si malo bolj v toto smer, zdaj si bolj, odvisno, ko se ti dogaja v življenju, ko se dogaja v družbi, to je ful nekih. Ne? A si dubo v zadnjem času kako idejo za novo šalo morda, ali pa za celo bit? Misliš, kak v zadnjem cajti? Ko je to? Covid pa to? Od zadnjem tedni. A ja, pa nič kaj tak specifičnega, no? Da bi zdaj rekel, da probam, zdaj, ko sem doma, mislim, ko sem tule pisarna pa dom, no, bolj to ta relacija, probam vsak dan napisati, vržiti kaj na Facebook, tako da tam vidiš gor, pa tam vidim, kot neka ti rata, neka ti ne rata, tako da tak. A se kdaj že kak ta prispevek iz Facebooka dejansko pol vključil tudi v svoj material na živih nastopih? Ja, itak. Veš, na Facebooku, jaz gledam Facebook kot, veš, za nek joke, da ga malo preveriš, ne, da vidiš, koliko ima, neko, če je nekaj napisano, pa da nekdo prebere, pa da se nasmeji, pa to potem tudi, veš, malo uvrednoti s tem, ko priletijo neki lajki, ne, pol že imaš neki, aha, to pa neki tu je, ne, veš, se zdaj ni spet na tistem Facebooku toliko ljudi, da bi zdaj rekel, ja, to so pa že vsi videli potem, ne, to je nek tako prvi filter, ne, pol pa lahko okoli tega zapelješ, itak na nastopu je to čist neka drugačna, ne boš tak povedal kot tam, ne, ampak je to nek, kak bi rekel, lahko rata neka okrog te fore lahko pol nekaj zgradiš, ne, ne, tam je, tam probaš one-liner napisati eno vrstičnico na Facebook, da bo čim krajše, da bo čim manj odvečnih besed, na odru pa lahko si pol malo to malo bolj v svoj stil zmečeš, ne, da bolj tak, malo bolj po tvoje, pa malo bolj sočno, ne, malo bolj pestro, malo bolj, se veš, nekaj je napisano, nekaj je pa pol povedano, ne, eno je vsebina, drugo je delivery. Ko to dvoje združiš, ne moreš reči, to je pa zdaj ja, to pa na Facebooku bilo, jaz sem to že vsi vedel, ne, se je kar različno, no, tako da ti si meni tak malo, včasih malo deluje kot prvi filter, no, kot prvo neko cedilo, ko ostane gore, ko gre pa skos. To je dobro, ja, in če dobri jedri joke ostane, jih pol narediš, ne, in še jaz sem open micer, mlad, mislim, mlad, sveš komik, no, to tudi ne, ampak... ne, fora tem, da recimo za enega setupa, ne, jaz ven rodim, da vem, par punchline-u, ne, ampak uporabim enega, kdaj dva, tri, ne, ampak ti jih pa šopaš, stari, ne, kukor se spomnim tvojih nastopov, jih šopaš enega za drugem, pol imaš setup, pa kar začneš, ta, in se ti ljudje smejijo, valjda pol, ne. Ja, mislim, se je fajn, da imaš nek tempo, ne, se spet je odvisno, kake sorte človek si, ne, se ni zdaj tak, da bi zdaj rekel, eden ful veliko ven potegne iz nekega med prostora, jaz rečem med forami, veš, tak z nekimi grimasami, z neko gestikulacijo, ne, nekdo drug pa pač moraš imeti več punchline na minuto, ali kak bi rekel, da, ne, da je tu več smeha, tak da to je čisto odvisno od stila, ni toliko, ne, pa se, drugač pa itak se, vsak se trudi, da ima čim več for, ne, da bi bilo čim več smeha, tako da, ne vem, vse, enkrat ti rata, enkrat ti ne. Ja. In zato rabiš pa čas, ne, in odr, kukor ga pa zdaj ni, a ga fest pogrešamo, ne? Ja, ga, sigurno, pa po drugi strani pa tudi ne, no, zato ko jaz se nijam za tak sorte človeka, ko nekdo, ja, stand-up, če ne bi bilo stand-up, pa je življenje, ne bi mogel nič delati. Ne, vse bi se neka našlo, ne. Glavno, da je malo kreative zram, to se mi zdi pomembno. Tako da ni take panike, bi lahko kaj druga dela. Vse, zdaj recimo, če se mi je, kaj se mi je pa neka rutina spremenila, ne, prej so bili neki nastopi, priješ pozno domov, se pač zgodi, zjutro ne vstaneš. Zdaj se vstanem ob 6. Pa grem malo ven, pa kafe, pa to, pa sem ob 8 že, veš,
pripravljen za neko delo. Ne? Grem v pisarno, delam neke zadeve, popoldne večer grem pa tudi hitro spat. Ne? Grem, recimo, jaz grem spat tam okoli med 10 pa 11, ne? Ker pol itak sam neka bluzim, pa gledam sam nek YouTube, ko je pol že vsi skupen brez veze. Ne? Tak da, mam razen, če gledaš ta intervju, do pol treh zjutraj, kabot. To je komod, ja, sploh odvisno, kdo je, ne, kjerega poslušaš. Ne. Ja, tako da malo se mi je rutina spremenila, pol ko bojo nastopi spet, upam, da je kmal, bo spet se malo spremenilo, tako da eno ali drugo. No. Se veš, življenje se moraš prilagoditi na milijardo stvari in je kar fajn, da ne. To se je zdaj zgodilo, tudi COVID, ko češ, ko bomo zdaj skos jamrali, ne? En cajt gledaš, aha, zgleda, da bo to en cajt, po pa se malo prilagodiš, pa začneš kakaj druge stvari delati. Ne? Vse, veš, vse še kaj druga, razen stand-upa. Ampak, ko pa bo, pa bo fajn. No? Se ni. Ga pogrešam, veš, da ga pogrešam. No, lepo, lepo. Pred časom vedno sva se menila, si imamo neko idejo, da bi Tišlarsk YouTube kanal začel na nov. Ne? Ja, si kaj napredval te ideje ali si jo upustil? To vzadi, to sem naredil, to eno tako delovno mizo delam, sem zdaj naredil prejšnjič. To mizo tule, ko z ramko sedim, sem tako na peciklih naredil, jo tja dol vzadi daš, tole, kar zdaj vzadi vidiš, tole bo tako gor orodje bom gor naštimal, tako da tote luči grde, ko so zdaj vzadi, bom probal take male reflektore narediti, to zdaj le glik delam, čakaj, daj, sem kar prenesel. In ta čas, ko čakamo Aleša Novaka, da pripravi rekvizite, aha, je že nazaj. Ja, tole, lej, veš, tole delam neke take reflektorčke, ne, tu not bom še dal, kaj je, tak, alufolijo, pol pa na toto stran, pa potem daš toto fasungo, ne, grlo za žarnico, pa bom dal tote luči, ne, ko jih lahko spreminjaš, veš, ko so lahko neke druge barve, ne, bom dal tak nek setting naredo, ne, da bo to, da bo se dalo snemati v toti smeri, ne, da lahko tu dol snemaš, da si ti tu pred delovno mizo, pa lahko pol kaj pokažeš, ko si delal. Tako da, ja, to se zdaj malo premika, ja. A, the best. Pa upam, da doš jemo to iz te plastike narem, da boš vsaj kak les dal, ali pa kaj tazga, ne, ali ta plastika zdrži temperaturo. A ja, nit več temperature na lučki, je ledica. Ni, to te ledice so, veš, ko so, ni, se ne zagrejajo tako strašno, pa tudi to ta kugla bo itak na toti strani, veš, ko bo tule, ne, tako da upam, da se to ne bo vžgalo, no, pa ne bo se, niso tako vroče, veš, sploh, če jih imaš na totih barvastih, če daš na belo, ne, vidiš to, na tole je, to se malo zagreje, ampak to te, ko pa ne žarijo tako strašno, je pa kar vredi, no, se da, po mojem, da bo to zdržalo, no. Je pa fajn, veš, da so lehke, ne, da ni to tako težko, ker to bom tam gor namontiral, gor na tamle gor, na to tele stojalo, vidiš? Aha, imaš že prštiman, pa za kamerco ja, tudi ali kaj? Kak? Boš še kamerco gor dal, da boš jemu top down ja, view? Ja, to, gor imam tak, veš, konstrukcijo, tak, da bom lahko potem gor kaj našravfo, se pravi, luči, pa kako kamero, da bo dol snemala, če kaj delaš, ne, da se dol vidi. Tak, ja, take stvari, pa se, to, kar vidiš, ne, to bi itak lahko vse kupil, sam mi je full gušt delati sam, ne, tak da ja, to, ko smo se nazadne menilo, da bi tudi kanal, to bo zdaj se mal premaknalo naprej, no, tak da tudi na YouTube pride neke tudi vsebine. To, no. Spet, veš, zdaj, ko je bila korona, mi je dalo to dost vsem nam, no, študirati, veš, ko še rad človek dela, ne, ko bi še bilo fajn, ko bi še bilo kaj fajn delati, pa bi rad to mal združeno. Vse sem že delal to mal, pa bi še bilo mal več tega. Super, a si razmislil, boš delal v slovenščini ali boš delal v kakem bolj recimo svetovnem jeziku? Aj ja, ne, slovenščini, to bog, če bo hotel tukaj gledati. Ni to. Pa se, veš, to, kar mi delamo itak, veš, ko mi zdaj koristi angleščina, se ne bom šel za nekam v tujino nastopati, ne, mi smo itak, veš, nimam tega plana, meni bo pa ratalo, niti nisem zdaj, če bil star 20 let, bi se še mi dalo mogoče, veš, zajebavati gor nekje po Londonu, pa nekje neka tam, da bomo probali to neki, da nam rata, pa zdaj grem pa proti 40, kje se mi zdaj ljubi, ne, tu smo, to je naš področje, veš, Slovenija, od Kopra do Lendave, od
tam v Žetalj do Kranjske gore, to, to je to, ne. Tu nastopamo in za, za slovenski trg delamo, ko boš, ne. Ti si bilo kar malo pretenciozno, da bi rekel, ja, cilam na tujino, ker to pa bo. Veš, mislim, jaz ne več, no. Lahko jeri drugi. Odlično, odlično in prostora je dovolj za vse komike, ampak ti imaš to prednost, da si smešen, ne, in še spretno z rokami. Tako da to, to bo zihar zagledati, 100% zagledati, a bi Brviti izdal še kak drug projekt, kakor ga boš naredil poleg teh luči. Ni treba nič zdaj nositi sem, ampak tako, ja, če se imaš kaj idejo. A v Šrauf tuk naredil svoj iz lesa, ali kaj tazga? Ne. Bolj kakaj take, ne vem še točno. Imam kar nekaj idej zapisanih, ko bi lahko naredil. Ne vem pa, ko se bom lotil. No, veš, pa kak bi to zapakiral, študiral sem, veš, tak, da bi mogoče kake stare stvari, kake, kopaj svem, ne vem, kak star pecikl, veš, porihtal, pa ga potem recimo prek YouTube-a, prek Facebooka prodal, pa tist, kar bi bilo ostalo dobička, recimo bi dal dobrodelno ali pa kaj taga. Tak se mi je zdelo, neka taka fora, veš, da lahko neka dobrega narediš, da lahko jaz to nekaj prčkam, tak da lahko to jaz malo delam, to malo snemam, montiram, to, kar rad delam, ne, pa da potem lahko to okiramo tist predmet prav pride, pa če kaj viška denarja, pa še lahko daš nekam dobrodelnost. To se mi je zdelo tak neka, veš, ali pa da ti material pokrije, ne? To se mi je zdelo tak, sedaj, da boš zdaj to neka služo, niti ne, ne? Se slovenska socialna mediji, ne? Toti Facebooki pa YouTube pa to, ne? To je pri nas bolj tak, veš, da si bolj, to je bolj reklama, ne? Da ljudje malo gledajo pa bolje reči, a ja, se on je komik, daj gremo enkrat na, ne, v prihodnosti na nek njegov nastop ali pa na neko predstavo. To je bolj tu, ne, da boš ti zdaj od YouTube-a prenaš vel. Tak, no, vse si lahko najdeš kakve sponzore, pa to samo, pa to neki bajni denari, pa ni, ne. Ja. Mora biti zelo del strezna, ampak je vse en bom. Poslušal sem nek ameriški podcast in kdo bi si mislil, vsa ta spletna prostitucija, ki je zaston, ne, ja. Ni zaradi tega, da pač se zastojen, ampak se punce in fanti reklamirajo s tem, ne? A veš, ja. Ker pa zasebna večerja je pa tok dražja, ne? Ja. Se mislim, temu lahko rečeš prostitucija, lahko rečeš marketing, lahko rečeš karkoli, ne? Veš, čisto odvisno, ko delaš, ampak ja, to mi prčkamo, veš, da si nekje na internetu delaš zato, ko ti paše to delati, ko ti je fajn to delati, pa hkrati, ja, seveda, probaš tudi tak, da to malo zaokroži, da ljudje vidijo in da se jim nekje vtisne. Pa ja, vse tale pušnik s tem intervju je pa prav posrečen, da ga gremo pogledati, ko ima tamle nastopa nekje v, ne, veš, tak, da to je malo tak, to je taka igra na dolgi rok, ne, to ne boš, da ti to nek video posnel ga vrgu gor, pa zdaj pa živimo od tega, ne, to ni, to je za sproti, to je tak, veš, eden bo dal v jumbo plakate nek denar, tu pa takle prčkaš neke videe, pa svoj cajt tja vlagaš, pa mogoče kaj denarja in potem, ne, se to, je to neka, se nekje pozna, ne. Ja, ja. A te ljudje kdaj vprašajo, koliko je res zrno, kako je z motorjem jet po celi Sloveniji, kako je jet s štirkam, ali štirkam ste divjali okrog, ne, banda? Ja, to imamo en kolegi skupaj enkrat na leto, no, leto s palani nismo šli, zdaj se je malo ustavilo, gremo enkrat na leto s štirkami, ja, z APN-i, na neko turo, zdaj smo že dali vse te države okoli skos, se pravi Italija, Avstrija, Mađarska, Hrvaška, to smo že vse, pa Bosni smo tudi bili z mopedi, tako da to se vozimo, ja. Tis, ko smo šla pa vse slovenske občine, smo šla pa z bratom, tis pa ni bilo z štirko, no, tis je bilo pa z... Ti so bili ta prav motori, ne? Tis so bili ta prav motori, ja, jaz sem si sposodil od ene kolegice, Ducatija, Monsterja, brat ima pa tak svojega BMW-ja, pa smo šla tis projekt dve leta nazaj, ali kada je bilo. Ampak jo, ja, te ljudje te prepoznajo potem? Ja, se, veš, se najdejo, a ni to tudi on, ko šel po vseh slovenskih občinah, recimo, to se kar dost, je bilo kar malo odmevno, no. Ja, to video, ko sem pa to tri štel, to pa, tu pa tam te kjer, bolj od kolegov, no, tis ni bilo tako strašno, ampak, ja, se. Ne moreš pa vedeti pri tudi videih, veš, nikoli ne moreš vedeti, ko bo neka butnalo, ko folk, mi, ko smo šli štirkami na morje, pa sem dal video gor, ti smo že, ne vem, proti 100 tavžnih to gledal, ne vem, 80 tavžnih to gledal, kar je
ogromno, ne? In to se kar nekaj nabira, tako da ne, pa narediš za foro nek tak video, pa potem neka prođe, nekako pa misliš, to bo noro, pa ni, ne? Tako da ful je različno. Perica mi je rekel, da smo imeli tudi nek test, da se bolj splača prodajati na Bohi ali tem marketplace od Facebooka. Kdo, Perica, to rekel? Jo. Kje da pa to? A si ti to imel ali je imel en drug? Ja, jaz sem imel, ja, ta video, jeno. Ja. Ne, nisem imel, da je Perica to gledal. Ne, Stari Perica vse spremlja, Perica ima prste na pulzi, ali kako temu rečejo Angleži. Ha, vse spremlja. Ja. Ti sem pa testiral, kje najhitreje prodaš, na Facebook Marketplace, Bauha ali pa Letgo, ko Letgo zdaj že ni več, ne, se mi zdi. Je šel kaj, kakor je šel Salomon v glasnik, očitno. Pa Salomon v glasnik še je, veš, koliko jaz vem. Samo ni več otiskani oblik, mislim, da, aj še. Pa ne vem, če ni. Šel danes pogledati, ej. Ker je zanimivo, da če še je kar zanimivo, da še je, no, da se jim slačam. Ne vem, kdo to kupuje. In tam je bil video, se je izkazalo, da recimo na Facebooku hitreje prodaš kot na Bohi. Ne, to je bilo meni. A res? Ja. Ker zanimivo, ne? Ko meni je bilo tak, veš, da Boha, ne, vsak pomisli Boha. Sam ne, na totih Facebooku gor, veš, ko prv se pojavi na tvojem profilu, pa v nekih grupah se not pojavi tudi oglas in pol se kar nekaj najdejo. Prejšnji sem dal neke stole gor, pa so tudi nekaj klicali. Najde se, kar najde, no. Tako da, Bauha ima malo slabo aplikacijo za gor uploadati, no, stvari. Se kar malo zakomplicira. Na Facebook pa ful hitro daš, ti so sliko, opis, bam, pošliš, veš, tako da je ful easy, no. In kje lahko zdaj priješ do tehnične robe? Evo, Bauha Letgo ni več, Marketplace. Preperici ja. K sva, ko pa hej, projekte, si že kaj posnel, kakje čestitke? Neka sem, ja. Ni še bilo neke gužve, ampak neka pa sem že. Kaj ja. Pa je sploh hej? No, daj povem ali to, ker to zmer pozabim jaz povedati. Hej je Perica, pa še neko podjetje, no, so skup naredili tak, da pač znani ljudje voščijo ljudem, ne, kak pridit v stik z znanimi, ne, prek te platforme, hej, tam lahko za neke pare, lahko odvisno koga, ne, lahko najameš, da za neko voščilo, za neko karkoli. Zdaj, decembra, vem, da imajo celo Božička pa Detka Mraza pa to imajo gor, tako da lahko naročiš za otroka neko voščilo ali pa kaj, tako da je kar zanimivo, no. Me zanima, kak se bo projekt razvijal. Zaenkrat, ko smo s Perico se menila, je kar zanimivo, gre. To je meni všeč ta ideja, ja, in tudi to recimo, ne, da otroki lahko personaliziraš, ne, čestitko, da rečeš, a si res hotel kolo, a si hotel bojet bolj vlak na elektriko, vlak, ne. In ko te čaka podjelko, ne? Ja. Dobest. Super, stari. Ta Perica je res zanimiv človek. Upam, da boste čim prej lahko nastopali spet, no, ker Slovenci in pol je res dobra predstava, no. Ja. Tako da zaenkrat pa, ne vem, skuzma nam, ne, bo tudi malo delala in to je to, ne. Ja. Imaš še kakve druge projekte zdaj, recimo, kakor jih je omeniti vredno? Ne, vse to, kar smo se zdaj pogovarjali, to je bolj ko ne, kar zdaj delam. Tako da, ne, upam ja, da se to pospuca, pa da predstava gre naprej. Tam nas je res kar grdo presekala. Mi smo glih tam v prvem letu bili, ne, v pol leta smo nastopala in res prišli COVID in adio, ne. Smo bili tak res, nek tak dober ritem smo imeli, smo naredili enih 60 ponovitev, pa kazalo je tak res lepo, ampak pač je to presekalo. Zdaj pa vprašanje, kak bo, ne? Zdaj, ko pridemo nazaj, veš, nazaj s temle po tem virusu, ne, kak, veš, moraš spet na novo ljudi spolno, da ta predstava je, verjetno bo kakje nove prišle, ti jih malo povozi, cajt, ne vem, bomo videli, kak bo. Sigurno še ni ta predstava izpeta, ne, tako da še je kar neki manevrskega prostora za nastopat. Upam, da se bo dalo pol, ko bo to mimo, da se še bo dalo kaj s to predstavo nastopa. Če ne pa neka novega naredila, ali pa vse vedno pride neki novi projekti, enka to delaš, enka druga,
Ne, enkrat imaš predstavo, enkrat nekaj na televiziji, enkrat delaš za neke firme. Tak. Ja, vedno, ko, vedno se pa lahko vrneš na stand-up odr, ne, greš na kako open mic. Stand-up je pa neka stalnica pri nas. Ne. Če ni živo, pa smo malo online, ne, tega sicer veliko manj, ampak tudi se nekaj dogaja. Tak da, da nekaj se bo že našlo. Ja, ko mi čakam tudi s kolegi, mlajšimi komiki, kakor, veš, ko se pripravljaš na nastop, pa se v backstage v desetk recimo ali pa to, ne, že ta komunikacija ja. Pogrešamo, ampak je vsaj malo nadoknadimo takole prek teh spletnih raznih orodij. Aleš Novak, najlepša ti hvala za tale pogovor, super je bilo, upam, vsake tako cajta te je malo zmrzl, ne, in pa sem dal takole, da sva bila dva, ne, pa kdaj sem dal takole tja, ja. Od spodi imate, bom dal linke za vse to, kar sva govorila, se pravi, vse, kar so aktualne zadeve in YouTube, ne, od Aleša, če za ne par mesecev pričakujemo, lahko ti šla raj, ne? Mislim, ti šla raj, bomo videli. To je neko področje, ko ga malo raziskujem, bog ve, ko bom delal, tako da nisem ti šla raj, mogoče še kaj druga. Bomo videli, ne vem. Dobro. Matej, ti še nisi nič povejal, ko pa ti delaš, ko se pa ti ukvarjaš, poleg tudih intervjujev? Poleg teh intervjujev jih zdaj devam na podcaste, ne, na podcaste prek Enkorja, se ne vem, ker ga to zanima. V glavnem, arhiv bom gor, vse to sem že prej povedal. S Kobalom sva pred korono napisala, Borisom Kobalom, eno igro. Z Vardo za domovino naprej. Ja, stari sem se naučil od njega še pa več, pa še bolj bi se mogel. In zato, ker sem rekel, da je to znanje treba utrditi, sem napisal še eno otroško igro, ne? Ker je pač meni komedije in ker je krajša, pa meni igravcu. Ne? In jo zdaj okrog pošiljam folki, da mi jo kritizira, da jo lahko pač izpilim. Tako da sem se lotil še tega. Nekaj malega pišem, ne? Nekaj malega pišem eno knjigo. Knjigo? Ja, tist sem dobil od urednice, nijem tlele popravke nazaj, od ta prve runde, ne? Ja. In bom mogel kar popraviti. No. Počas napreduje, ljudem še nisem povedal za to, tako da pač nekoč bo morda knjiga o slovenskih komikih, če se stvari seveda ne zakomplicirajo. Tako da to je za enkrat to, pa ful štrudlo zdaj pečem, štrudlo, stari sem majster, nisem majster. Ne dajem nič masti na ter, veš, tako ban tega. Štrudlo, čaki, ko je, z jabka koga? Ja, z jabk, stari. Zdaj kupujem te jabke, pa veš, vlečem testo, sam naredim, ne? In to je to. Imam že prštiman tamle, tako da končava, stari, grem ribat jabke. Pa hruške dajem, letar. Hruške, pa cimet, pa cuker. Cuker. Ni mi dolcet, no. Tak da to se ti je dogajalo med karanteno, kuharija. Ja, a se ne pozna? Ja, ne vem, nisem to dobro. Ja, dobro. Tu na kamerah so vsi malo bolj čudni. Veš, jedan tak zgleda, jedan tak, se ne moreš točno vedeti. Ja, težko skrijem, jaz tek sva 130 kil, ampak morda pa jih bom do naslednjič. Ne, sam si pa visok, veš. Če bi jaz imel 130 kil, bi bilo alarmantno. Ti pa... Ja, bal sem prenizk za to težo še vseeno. To nas vse jebe, ne, da ni problem kila, problem je višina, ne. Točno tako. Evo, to je bilo to, drage gledalke, dragi gledalci, najlepša hvala še enkrat, z vami danes bil Aleš Novak. Najdete ga na vseh linkih od spodi, a bo še enkrat pozdravil, ko sem te prekinil, seveda. Ja, fajn se mejte, uživajte. Na Instagramu, tam, če bo folk kaj hodil okoli gledat, dajte me na Instagramu, tam, zdaj sem glih videl se onemu, totemu glasbeniku, ko je Tim Kores, ali ko je, ne? Ali ko je Kori, ne vem, neki nima sem... Nima pojma. Ja, sem vdrl v Instagram profil, ne? In pol so zdaj toti čale, sale, pa ne vem kdo, vse so tam gor objavljali, dajte ga pofollowati, zato ker ima nov profil in ne vem koga. In pol sem šel pogledati in ima tip 7000 že zdaj followerju. Sem rekel, kurba, men sploh niso vlamali not v profil, pa nijam niti približno toliko folka. Tako da sem rekel, dojte peta na Instagram, pa tam še kaga, da se še mi kak pridruži tam, da, ko tudi kaj objavljam gor na kakih storijih. Tako da tam me najdete. The best. To je bilo to. Najlepša hvala. Pa se vidimo. Srečno. Ajde.